Evo, take me končana, Marjan, kakšen bil rezultat? Rezultat je bil katastrofa za me. Kaj to pomeni katastrofa? V taj breku sem zgubil, čeprav sem imel 9 medžok. 9 medžok pa si zgubil? Ja. Ja, Roger Federer imel sam 2, ja. Ti pa imel celo 9, bravo. Ja, 9, ja. To pomeni, da tudi... Pri 5-3 sem imel 2 žogi, meč žogi pa sem jih zgubil, potem pa v taj breku tudi, ne. Enih 5-6, ne. Kaj pa te izjave... Borc je borc, ne. Bravo, čestitke. Mladost, ne. Mladost. Kaj pa te izjave pre tekmo, razkantal ga bom pa tako... Pre tekmo, to bom pustil za naslednjič. Za naslednjič. Evo, Marjan, čestitke tebi za zmago. Hvala. Kaj pa ti omeniš o poteku tekme? Kot sem rekel, ne, da bo neizčrpavanje in to se je uresničilo, ne. Čeprav je gospod Sokanovič legenda novomeškega tenisa, tako da je ta skalp zelo dobrodošel. No, bravo, potem čestitke obema za borbo in srečno naprej, a? Hvala. Adio. Adio.